generalni pokrovitelj oddaje so prezračevalni sistemi Lunos. Podarjamo svežino. Prezračevalni sistemi Lunos. Samo decembra še po starih cenah in s 50-odstotnim popustom. Lunos. Specialisti za prezračevanje. Dobrodošli in lepo pozdravljeni v novi oddaji Ambienti. Če kje, potem smo se lahko v naši oddaji prepričali, v kako raznolikih ambientih si lahko človek ustvari dom. Izjemna bivališča smo lahko tako našli in občudovali v nekdanjih garažah, delavnicah, bivših hlevih, kozovcih ali trdnjavah. In kako unikatne so šele naše želje in potrebe glede oblikovanja notranjosti naših bivališč in izbire vsega, kar naj nas doma obdaja. Tako nas tudi danes predstavljeni domovi ne bi smeli presenetiti, čeprav prinašajo razgibane slike in pristne ter polnokrvne prizore treh popolnoma različnih bivališč. V enem izmed njih so celo sprijaznjeni s tem, da jim na obiske hodijo popolni neznanci. Spoštljivo ohranjanje in naseljevanje starih stavb je oziroma mora biti več kot le trend ujet v privlačne fotografije. Predstavljamo vam odlično prenovo tradicionalne stanovanjske hiše na Dobu, ki jo je pred tem večina okoliških prebivalcev že odpisala. Arhitektka pa je v njej videla potencial, ki ga ne velja spustiti iz rok. Danes bomo obiskali družino, ki je vrvež ljubljanskih ulic zamenjala za mirno podeželsko idilo. O tem, kako je ta avantura potekala, pa nam bo zaupala arhitektka Mateja Panter, ki je ob enem tudi gospodarica te prenovljene stare hiše. Mateja, lep pozdrav. Pozdravljeni. Za začetek me zanima, kaj je botrovalo vaši odločitvi, da ste se preselili na podeželje? Kako je to potekalo? Je bila to nenadna odločitev ali ste o tem dolgo časa razmišljali? Kaj pa vem, bil je nek splet okoliščin. Živeli smo v središču Ljubljane, prav v bistvu v peščconi, in smo iskali večje stanovanje še vedno v Ljubljani. Ampak se je izkazalo po 2 letih, da nikakor ne najdemo nekaj primernega, ker je vedno bilo nekaj narobe, ali ne vem, ali ni bilo nekega balkona, ali ni bilo parkirišča, ali je bilo drago, pa je bilo treba še prenavljati, ali nekako ni bilo računice. Optimalne. Ja, ni bilo optimalne rešitve. In potem smo začeli gledati pač nepremičnine v okolici Ljubljane in smo jih šli njih par pogledati in ko smo videli to, smo se kar v bistvu smo začutili, da je to pravo in smo čez nekaj dni se že začeli v bistvu pogovarjati za nakup. Je pa res, da smo vmes kaj to potekali, te pogovori in to smo preverjali razne stvari, pa prevoze, pa do Ljubljane, pa ne vem, promet, komarje, pa sosede, pa pač tipaš teren, kam greš. Skratka vse. Ja. Torej, ta posest, ki ste jo kupili, ima pa tudi zelo zanimivo zgodovino. Je ena najstarejših še stoječih domačij v tej vasi, v vasi Dob, ima tudi zelo tradicionalen videz in v bistvu obuja neko podobo te vasi, kakršna je bila nekoč. Kako pa na vas oziroma zdaj na to prenovljeno hišo gledajo vaši sovaščani? Kako sobivate? To je v bistvu normalno. Če ti ohraniš nekaj, na kar so navajeni, sprejmejo dobro, ne? Tako da tukaj že ne moreš zgrešiti. Ne? Je pa tako, da ja, ta hiša je v bistvu spada v zaščiteno urbanistično jedro naselja Dob, tako da tudi ima spomeniško varstvo nek nadzor nad tem, kaj se dogaja. S tem, da ta hiša itak je bila že toliko hranjena, da v bistvu ni bilo potrebno veliko spreminjati in to se kaže tudi v bistvu v tej prenovi, ki lahko zgleda, kot da ni bilo prenove sploh, ne? Kot da hiša kar taka je, ne? S tem, da ni bila čist taka. Ne? Ona je bila malo zapuščena, čeprav so lastniki za njo skrbeli, ampak 10 let že v njej ni nihče živel in to se je poznalo. Torej, ta posest, ki ste jo kupili, obsega nekako 3 stvari. To hišo, v kateri se midve nahajava, ki je taka stara gorenska hiša iz 18. stoletja, potem je zidani skedenj in pa tudi sadovnjak.
Ko ste vi videli ta prostor, to hišo, to posest, kako ste si predstavljali to prenovo? Kakšna je bila vaša vizija? Tako, nas so navdušile pač oba objekta in vrt z starimi drevesi. In zelo hitro smo ugotovili, da bi pač to hišo lahko ran zaradi vseh njenih kvalitet ponudili javnosti, da vidijo pač slovensko tipično arhitekturo tega območja. Ja, skeden pa smo namenili za naše bivanje, ker ni tako pomembna arhitekturna dediščina in smo kljub zahtevan spomeniškega varstva, smo lahko več arhitekturno posegali v fasadni plašč in njeno vsebino, tako da smo jo namenili za naše bivanje. Hiša je dokaj velika zidana gorenjska enonadstropna hiša. Po ustnem izročilu Vide Detela, ki je v hiši živela v letih 1921 do 2005, je bila hiša zgrajena v poznem 18. stoletju in je prvotno imela zidano pritličje in leseno zgornje nadstropje z gankom. Namembnost hiše se je skozi čas spreminjala. V njej je delovala enorazredna šola, gostilna, trgovina in celo urad župana. Hiša je stara, ne? V teh 220 letih se je način življenja zelo spreminjal in spremenil in tako se je tudi notranjost spreminjala. Fino pa je, da res zunaj ni bilo nobenih prizidkov, nobenih sprememb, naklona streh, nobenih odprtin okenskih, ki bi bile neprimerne. Tako da v tem smislu je bila ohranjena zunanjost. Mogoče bi bilo fino povedati nekaj o zgodovini hiše oziroma, da ima ta hiša res zanimivo zgodovino, ki smo jo spoznavali, ko smo pač se že lotili prenove. Tukaj so živeli in prihajali zanimivi ljudje. Recimo župan doba Ivo Detela je imel tukaj svojo pisarno, je tudi iz te hiše doma. Potem so recimo njegovi bratje študirali na Dunaju, kjer so se družili z Hinkom Smrekarjem, karikaturistom, ki je imel pravkar razstavo v Narodni galeriji, in z opernim pevcem Julijem Betetom. In še ena zanimivost, njih tudi sorodnik te družine iz doba je pisatelj Fran Detela, tako da smo naše apartmaje imenovali po njih Ivo Detela, Fran Detela, Hinko Smrekar in Julij Beteto. Prenovljena hiša ima ohranjene gabarite, postavitev in velikost okenskih odprtin, obnovljeno strešno kritino, restaurirano in novo stavbno pohištvo ter ohranjen vrt s sadovnjakom. Notranjost je urejena kot hibrid starega in novega, interjer polni staro in novo pohištvo. S prejšnjo lastnico hiše so se dogovorili, da originalni predmeti in pohištvo ostanejo v hiši. Tako je lahko arhitektka že pri snovanju prenove razmišljala o tem, kako jih bo vključila v nov interjer. Žal v Sloveniji ni razpisov, ki bi omogočali sredstva za prenovo dediščine oziroma starih objektov. Je bil pa projekt Hiša 1797, kot sta ga poimenovala investitorja, izbran kot najboljši na razpisu LAS v okviru Evropskega sklada za regionalni razvoj. K temu je zagotovo pripomogla ideja investitorjev, da se povežeta širšo lokalno skupnostjo in kakovostnimi vsebinami leteh, ki so zanimive tudi za namen turizma. Prenova je trajala le dobro leto. Arhitektka pove, da je bilo to izvedljivo le zato, ker sta se v tem letu oba z možem ukvarjala samo s prenovo. Pomembno se mi zdi tudi, da je hiša vseeno vsaj v večjem delu odprta za javnost, v smislu, da lahko v tem največjem apartmaju prirejamo razne kulturne dogodke za kakšen team building ali karkoli. V glavnem se mi zdi fino, da tudi različni ljudje lahko vidijo pač ta interjer in tudi vrt. Smo imeli nek piknik in tako, da to se mi zdi tudi fajn, da se odpre to širši javnosti. In tako je, prostor je zagotovo super primeren. Hvala. Hiša je ena najstarejših še stoječih domačij v dobu in tudi ena redkih, ki svojim tradicionalnim videzom obuja starosvetno podobo vasi dob, kakršna je bila nekoč. Predstavlja šarm starih časov in je pomemben spomenik lokalne zgodovine več kot 200 let.
Zdi se, da ob tako uspešnih in slikovitih prenovah enostavno ne moremo ostati ravnodušni. In tudi mi smo veseli za vsako staro lepotico, ki skrbni lastniki spišejo novo vsebino. Kmalu pa potrkamo na vrata stanovanja, kjer so lastniki vajeni trkanja ljudi, ki jih prej še nikoli niso videli. Predstavimo vam namreč bivališče, ki je hkrati dom številnim umetninam, ter polkletno stanovanje, ki je predstavljalo poseben izziv za arhitekta, kako v zahteven tloris unesti dovolj svetlobe in odprtosti. Koliko vam pomeni zasebnost vašega doma? Bi bili pripravljeni v svoj dom vsak dan sprejeti ljudi, ki jih prej še niste videli? Na nekaj takega lahko računa lastnica naslednjega stanovanja, ki je posebno tako po prizorih, ki jih ponuja, kot po svoji hibridni vlogi. Spoznajmo to vizualno privlačno in prijazno bivalno dvoživko. Dobrodošli v stanovanju, ki je hkrati tudi javni prostor oziroma galerija. Kako združiti intimo doma in galerijski prostor in zakaj je ime projekta Le ljubezen v pogovoru z arhitektko? Maja, pozdravljeni. Temu elegantnemu in hibridnemu stanovanju je na nek način botrovala pandemija, ne? Povejte, kako. Ja, Boštjan, pozdravljen. Res je. Namreč naj povem, da se je galerija Ravnikar Gallery Space predhodno nahajala na Prešernovi ulici v Ljubljani. In v času pandemije se je galeristka Piera Ravnikar odločila, da prestavi galerijo v svoje stanovanje. Gre za nov in drugačen format prostora, ki dejansko odseva čas, v katerem živimo. Se pravi, stanovanja in hiše so postali pač domače pisarne in celo galerije in stanovanja torej se nekako spreminjajo v hibride. Galerija Ravnikar zastopa mlade umetnike iz regije in nudi vpogled v aktualno umetniško produkcijo. Lastnico galerije in stanovanja, Piero Ravnikar, smo vprašali o tem, kako je živeti v stanovanju, ki je obenem tudi javni prostor. Povedala nam je, da gre za zanimivo izkušnjo in da se ji celo zdi, da ji je v trenutni situaciji na neki simbolni ravni umetnost še bližje. Otvoritve razstav so odprtega tipa, torej se jih lahko udeleži vsakdo, ki ga zanima to področje umetnosti. Za zainteresirane kupce umetnin pa velja koncept obiska po dogovoru. Pandemija, ki je bila glavni razlog za spremembo načina poslovanja, je bolj ali manj mimo, zato se je aktivno lotila iskanja novega, večjega galerijskega prostora. V prostor, v katerem pa tukaj le trenutno sediva, je pa ravno v bistvu lahko oboje hkrati, javni in zasebni, se pravi kot kuhinja in jedilnica ali pa v bistvu sprejemni prostor za obiskovalce. To je v bistvu umetniška inštalacija, ki se imenuje Island izbirke Building Blocks in je obenem lahko jedilna miza ali kuhinski otok ali pa v bistvu prostor za shranjevanje kakšnih galerijskih kosov, kot tudi seveda prostor za druženja ob morebitnih otvoritvah, razstav. Tako deluje, kot bi prišla iz muzeja Bauhaus, tale miza otok. Ampak to je vaše delo, ne? Ja, res je. To je moje delo. Dejansko je ta različica v bistvu unikaten primer, ki je bila delana posebej za naročnico. Nevena, trenutno vi razstavljate v tej galeriji. Kakšna je vaša povezava z lastnico? Ja, jaz razstavljam in še ena umetnica, Maja Babič-Košir. Z galerijo sodelujem že več let. Mislim, da že 5 let. Galerija uradno deluje od leta 2017. Tako da sem ena od 7 umetnikov in umetnic, ki galerija zastopa. Kako se vam kot umetnici, ki tukaj razstavlja, zdi koncept galerije in stanovanja v enem prostoru?
Ja, ta koncept je zelo zanimiv in se je pokazal kot uspešen. Obiskovalci in obiskovalke, ki pridejo, se morajo tudi vnaprej najaviti, tako da pridejo z nekim namenom, pridejo zato, ker jih ta umetnost res zanima. Umetniška dela, ki so tle razstavljena, so tudi nekako obiskovalci vidijo, kako ta dela izgledajo v enem bivalnem prostoru. Osrednji dnevni prostor je trenutno razstavni galerijski prostor. Za te potrebe se je spremenil v tako imenovano belo kocko. Parket so nadomestili s poliuretanom, osvetlitev pa primerna galerijski. Preostali del stanovanja pa je ohranil toplino starega meščanskega stanovanja. Vsa notranja vrata so originalna, le obnovljena. V spalnici je arhitektka ohranila star parket. Dva restaurirana lestenca v novi podobi še lepše zažarita. Torej predlagam, da se z vašimi besedami sprehodiva skozi tole stanovanje oziroma galerijo. Vstopni prostor je tak, torej obenem lahko kuhinja ali jedilni prostor. Kuhinja je zasnovana na način, da je neopažena. V ta namen je na primer tudi pečica skrita v omari in tudi obiskovalci šele čez čas ugotovijo, da se pravzaprav nahajajo v kuhinji. Galerija je tipična bela kocka, ki sledi depo z zbirko umetniških del, v katerem se nahaja tudi betonska miza, ki je ravno tako moje avtorsko delo. No, potem imamo kopalnico v nežnih belih odtenkih z poudarki iz medenine. No, v spalnici pa je seveda ta toplina, zagotovo parket je tisti, ki da to glavno v bistvu toplino, ampak potem so tukaj poleg beline še določeni poudarki v pudrasto roza odtenkih v kombinaciji z medenino. Tukaj se nahaja ta nočni omarici Love Letters. Ko rečemo Love Letters, nas vedno asocirajo na pismo dveh zaljubljencev. V tem primeru pa v bistvu Love Letters nagovarjajo v prvi vrsti posameznika, da si napiše ljubezensko pismo. Predvsem pa v dobi virtualne realnosti in digitalne komunikacije je še kako pomembno, da v bistvu se zavemo tega, ne, da smo dejansko pozabili pisati in brati. In ta namen je v bistvu spalnica, tisti prostor, kjer naj si nadenemo rožnato očala in kjer v bistvu si izpovemo to ljubezen. Na nevirtualen način. Na nevirtualne načine. Vrstno hišo so lastniki pred leti razdelili v več stanovanj. Eno od stanovanj so umestili tudi v kletne prostore, ki jih obdajata dva ukopana atrija in prostoru dajata nekoliko nesrečno vlogo. Debele nosilne stene, razdrobljen tloris, pod stropom speljane inštalacije, majhna okna so pomenili poseben izziv pri prenovi. No, prevelikega pa spet ne. V tem polkletnem stanovanju vlada res dobra energija. Predvsem zaradi premišljene prenove, ki je prinesla res dobro osvetlitev, deloma pa tudi zaradi mojega današnjega sovoditelja po imenu Max. Kosmatinec Max je prijazen mešanček, ki nas je z nežnim bevskanjem veselo pozdravil ter nam razkazal stanovanje. To se nahaja v nekdaj vrstni enodružinski hiši iz 70-ih let minulega stoletja, ki se je skozi čas preobrazila v več stanovansko. Polkletno stanovanje meri dobrih 80 kvadratnih metrov, nahaja pa se v neposredni bližini zelenega golovca in številnih sprehajalnih poti. Tudi to je bil eden izmed dejavnikov, za voljo katerega se je lastnica odločila za nakup, k temu pa je prispeval še svetel atri, ki ga je izkopal že prejšnji lastnik. Prav po zaslugi atrija nimamo občutka, da se stanovanje v resnici nahaja dober meter pod tlemi. Družinsko stanovanje je dotlej doživelo le manjše spremembe. Z epidemijo novega koronavirusa, po zaslugi katere smo bili primorani več časa preživeti za štirimi stenami doma, pa se je lastnica odločila, da je skrajni čas za temeljito preobrazbo. Stanovanje je po hčerkini selitvi želela prilagoditi svojim potrebam, ga nekoliko spremeniti in osvežiti.
Prostor, ki je bil poprej členjen na številne manjše sobe, deljene z vrati, je želela odpreti in ustvariti prijetno bivalno okolje. Za pomoč je poprosila arhitektko Marušo Debevec, s katero sta se v hipu ujeli, rezultat dobre energije med njima pa je odprto, svetlo in prostorno domovanje. Maruša, pozdravljeni. Pozdravljeni. Zanima me, kakšen je bil vaš prvi vtis, ko ste stopili v to stanovanje, preden ste se ga lotili, seveda. Ja, prostor je bil pač temen, imel je veliko drobnih prostorov, kar je nakazovalo na to, da je bil to nekoč kletni prostor. Kot nek potencial sem pa videla dva ta atrija, ki sta bila že predhodno izdelana in sta nakazovala, da se z tega lahko naredi nek super projekt. Torej se je bilo treba najprej lotiti osvetljenosti in nekakšne pretočnosti, ali kako? Tako, tekom projekta smo se osredotočali na to, da bo to čim bolj svetlo, kakor se da v tem. V ta namen smo podrli neko steno in odstranili dost vrat, da smo čim več svetlobe lahko puščali v ta osrednji prostor. Zdaj so tukaj le v polkletnem stanovanju in ta stanovanja, ki so čist spodi pri zemlji, dosti krat imajo težave z vlago. Je bilo treba to kaj rešovati? Ja, smo imeli dosti težav s tem, je pa veliko so naredili že prvotni lastniki, ki so to izkopali, tako da nimamo stika s terenom. Potem, ko smo sanirali tla, smo ugotovili, da je treba hidroizolacijo popraviti. To smo popravili, dali hitro sušeče estrihe. Rešili smo tudi prezračevanje, ki je zdaj pač umetno. Zdaj pa greva bolj po korakih. Kako ste se lotili prenove tega stanovanja? Prvo smo imeli z gospo pač neko istočnico. Gospa si je želela, da je to pač čim bolj svetlo, čim bolj odprto, krožno, da se pač čim bolj povežejo te prostori, ker biva sama, ker ga tudi v resnici samo ona uporablja. Potem sem pa jaz pač pripravila par variantnih rešitev in smo se skupaj odločili za to, kaj je zdaj, da se podre stena, pa da se naredi okoli tega osrednjega elementa krožni prostor, ki povezuje vse skupaj. Sej to je verjetno kar en zaščitni znak stanovanja, tale krožni promet, neprekinjena linija in z tlorisa bi lahko rekli, da to zgleda kot en otok, ne? To so nosilne stene in nismo pač, ko smo v kleti, ne smemo praktično nič posegati, tako da smo mogli vse to pustiti in smo okoli tega zasnovali en pohištven element, ki pa tudi veliko stvari lahko noc hraniš in je to nekako osrednji pohištveni element v tem prostoru, ker tudi edini je druge barve, vse ostalo je belo pa leseno, to je pa pač v neki krem barvi. Namesto živahnih barv so z neutralnimi odtenki svetlobo ponesli tudi v globino prostora, barvitost pa vnesli s posamičnimi dodatki. Prenova stanovanja je trajala 2 meseca in pol, stanovanje pa je po njej skoraj da neprepoznavno. V dobrem smislu seveda. V kopalnici so namesto kadi umestili pohodno tuš kabino. Našli pa so dovolj prostora tudi za pralni stroj. Drobno keramiko so zamenjali z velikimi ploščami v imitaciji kamna, s čimer so prostor optično povečali. Da bi se izognili uporabi vrat, so pisarno od hodnika ločili s čudovitimi zavesami. Vhodni del pa so od bivalnega ločili le s tlakom. Lastnica je velika ljubiteljica umetnin in umetniških del. Steno v dnevni sobi krasi slika slikarja Simona Kajtne, v katero so ujeti odtenki, ki se pojavljajo tudi na osrednjem shranjevalnem otoku. V nišo v predsobi, ki je ostala od vrat, sta z arhitektko umestili poličke, na katerih so razstavljeni različni dekorativni predmeti, tudi z motivi koptic, ki so lastnici prav posebej ljube. Manjše niše so namenili shranjevalnim površinam in jih zakrili z vrati iz perforirane pločevine. Zelo zanimivi so elementi iz tele perforirane kovine, oziroma za kakšen material gre tle? Ja, tako pločevina je. To smo se pa zato odločili, ker smo se znebili vseh teh vrat in smo preko tega smo zapirali vse tehnične prostore, torej tam imamo tehniko in tudi stroji v kopalnici so zaprti za to perforacijo, hkrati pa to nakazuje malo na prostor, v katerem se nahajamo, ker imamo pač dost nekih takih elementov, kot so cevi in pač ta perforacija. Enih stvari se nismo mogli znebiti, kakor so recimo cevi, zato smo se pač odločili, da tudi z nekimi drugimi elementi pač to nakazuje, pa mogoče tudi tračnice od svetil in tako dalje. Atrij je miniaturen in poglobljen. Vrtnar Matic Sever je izkoristil tudi stene. Na zidove je speljal zimzeleni kovačnik ter skoriti popestril ozadje. Želja lastnice je bil japonski slog, ki je nakazan s peskom in splošnim zen vzdušjem ter barvnim minimalizmom. Ker bi bil vrt le z nizkimi rastlinami videti preveč prazen, hkrati pa ni bilo prostora za drevo, so za višino poskrbeli s šmarno hrušico z večjimi debli, ki je že sama zase nekaj posebnega in predstavlja zanimiv rastlinski motiv.
A so bile slučajno kakšne posebne želje strani lastnice, glede na to, da kljub vsemu ne živi čisto sama, ampak da je tukaj le še njen Max? Se mi zdi, da pas uporablja glih čisto vse iste prostore kot ona. Aha. In tudi na kavču je gospodar, tako da to ni bilo potrebno. In vidim, da je zelo družaben. Se je tudi z vami dobro spoznal? Ja, seveda. Aha, ok. No, dan se pa mene pa izbral za družbo. Čau, Max. Zares slikovit in nenavaden je bil današnji sprehod po ambientih, ki so nas spet spomnili, kako unikatni smo ljudje, ko gre za naše želje, potrebe in našo domišljijo. Predvsem naj nas opogumijo, da sprejmemo svoje bivalne poglede, kakršnikoli so že, in si brez pretiranega primerjanja z drugimi uredimo svoje čisto po svoje. Lep pozdrav in se vidimo prihodnji teden, ko bomo občudovali stanovanje prilagojeno mucam in novo hišo zgrajeno s spoštovanjem do dediščine prostora.